Ja, dober dan, jaz sem vaš novi reševalec. Jaz bi lepo prosil, če se bo kdorkoli taplo, če lahko dvigne roko. Jaz ne vem, kdo se tapla, pa kdo ne. Ljudje, jaz sem prvič v življenju reševalec vode. V termah Čatež sem. Kaj zdaj treba koga reši? Koga zdaj da rešujem? Dobar dan. Dobar ti si dan. Rok, moj soreševalec. Res je. Danes me čaka služba, ne? Ja vem, sem... Kaj pa oprema? Meni se pa zdelo, da je fudor, da se zrihtam. Evo, izvoli, to je tvoja oprema. Majčka kapca. Opsta je glasno, fuck. Ni to party. A laj se še enkrat. Lahko. Oprostite, evo, vidiš, gospa. Te že gledajo. Vsi me gledajo. Servus. Kaj je zabavno to delo, sem gotovil. Ej, oprosti, ja. Koliko vas je? A en ima tu prek vse bazene? Ne, en reševalec vode. Vsak bazen pokriva eden, na tem ta velikem bazenu sta dva. In pa potem je še vodja kopališča, pa eden menjava malico. Kako pa ti zdaj presodiš, kdo se utapla? S časom potem oceniš. Ne, tam je pod vodo. Kaj ja, če, kaj znaš, on se potaplja. A, on se potaplja, dobro. Ja. Mene to kar ima panika zagrabi. Ne, tu malo vroče, ja greva nekam senca? Greva, ja, pet. Jo, jaz se nisem posprejal. Se mora pošle razmazati, jaz tega pri sprejih nikoli ne, če se morajo razmazati, ali ne? Ja, dober dan, jaz sem vaš novi reševalec. Jaz bi lepo prosil, če se bo kdorkoli taplo, če lahko dvigne roko. Jaz ne vem, kdo se tapla, pa kdo ne. Ne, drugače pa, če damo pa hec na stran, ja, ja, pa je pa to resna služba, ne? Okay. Ne smemo, eno je za p***je, drugo je pa, ko gre pa za res. Smo pa tle za to, da jim pomagamo. Moj podaš, reševalec iz vode sem, a, da se pomagal ti gor. Bom, tako, in ga peleš ven, ne? Ali pa čvrsto primeš in ga pol odvlečeš. O, fok si me primo, No, to mi je všeč. Zdaj lahko jaz tu gor sedim pa gledam ljudi. Lahko, tako, evo, kar prosim, da se pospneš. Ampak kaj naj v bistvu či zares počnem? Neprekinjeno opazuješ bazen in bazensko ploščad. Cel čas? To je tvoja primarna naloga. Drugače bi rad povedal, da je tudi tečno iti gor, pa tudi, da bi bil ta zic malo oblazinjen. Opala, a prostite, ne, nič ni. Sam malo testiram. Ta domofon ima pa je melodijo, sam malo. Oprostite, dobene muzike ni tu. Jaz ne vem, a ti moram bolj močno. Je pa kaj pa ti delaš, ej? Če je rekel, da rabi pomoč. Vem, pa ti imaš le poln bazen ljudi. Ja, se ima, če si mi rekel, da pomagaj ljudem. De, ajde, ajde, ajde. Gremo. Oh. Ok, znata plavat. Znata, potrjujem. Tu naprej pomeni, da ni več stojne višine za večino ljudi. Kaj za boga je to? Ne, to je pa za vklop atrakcije. Ljudje, atrakcija pride. Kjera atrakcija pa je? Valovi. Valovi, a valovi. Začelo se je, dame in gospodje. No in zdaj opazuješ, ne? Zdaj pa kako zdaj... se namorijo? Žusterna in the tako, house. Žusterna. To me zdaj malo nervira, se už ti skočil not, ne? Jaz mislim, da mnerijo sem še več ranja. Malo počaki, gremo. On spušča. Ja, pa gledaj, vidiš gore dalje. Pa se ti ne zdi, da jaz tukaj boljše vidim. Noben se ne otapla, pa mi je malo dolg čas. Zdaj to sem. Stop. Lahko. Se ne smem nič tukaj spustiti. Jau, jau, jau. Robert, Robert. Jaz sem ful lačen. Halo? Ja, a vas prosim, a bi šli vsi z vode ven? Pejte, prosim, lepo, ja, tukaj vsi, prosim, ja, hvala. Nič problema, malo imamo neko situacijo, bomo takoj rešili. Najboljša publika na svetu prisežem. Halo, ej, pa kaj ti delaš spet, no? Jaz grem na čevape, čez pol ure prite vsi nazaj. Ej. Pa na turisti, na dopust so prišli. Pa se je rako bal za zame. Pa rekel, je reševalc, ko te pride menje za malco, za večer, ja, karkoli. V redu nazaj v bazen. Evo, da vidimo, kako bo zdaj odigral. Ne, kaj zdaj? Kaj smo prank mu naštimali. Če ne vem, kaj naj naredim. Rok! Pa da vidimo, evo, zdaj me ne, čak to mi. Rok! Mene ni nikjer. Ja ne vem, kaj pa naj zdaj naredim. Ne, ne morem tak. Kak je mrzla voda. Pa mu ne bo kdo pomagal od vas. Ni to tako easy, ne? Oj! Ko bi si človek mislil. Nekdo mu ne prosim od vas pomaga. Primi se, primi se. Kaj pa je na robe? Se lahko stojim, kaj smo te dobro na te. Bravo, ne. Robert, to! Prav vsi ste vedli. Evo, Robert je uspel prank. Bravo. A ste že kde pomislil, da si ti dve oranži ne ujemata, da ta je fluorescenta, ta pa ni, ta to ni matching, rok. Res je, res. Ne, hočem reči, da je ta le drug. Lej, ampak ne rabiš se ti zdaj s tem ukvarjati pa sekirati. Veš zakaj, zaradi tega, ker jaz mislim, da je boljš, da si ti kar mikrofona držiš, v tistem si perfekten, tako da reševalski posel pa pust reševalcem izvode. O, če fuš prica, prosim to futura ideja. Ajde. Srečno. Srečno, čau, čau. Vse je ful mokro tle.
doza zabave. Na poti domov. Z Anjo in Roškarjem. Radio Ena. Kaj pa ti spet delaš, ej? Sej gledam ljudi. Pa nekaj, no. Pa ček, telefon. Pa... Sam malo veš, kaj sem dal objavim storije do konca. Ka veš, kako odgovornost je? Sam 20 sekund. Veš, kako odgovornost nosiš? Tako je. Če vidim, da tebe treba dramatično. A zdaj pa si, ko si ti gor.